Dobar dan, svima skupa 11. Kad s vami Beno in zvona, reći Beno, ajde. Dobar dan, svište. Dobar dan, svima skupa, da res. Dobar dan, svima skupa 11. Kad s vami Beno in zvona, in keksi, in zdaj smo u Zagorju. Ne vidim kako izgleda. Kako izgleda? Ti to prvo snimaš? Ja. Ja smijem da je to Snapchat! Nije Snapchat, in zaje. Zdaj smo prišli v Zagorje. Uda, yeah, pred Atom smo prišli v Zagorje in zdaj pač nijemo nič za delati. Ne vemo kaj bi delali, tu zadnje je proizvodnja, ki je zaprta, ker nijema kaj nijema. Mene snemaj. Kaj nijema, ključa, ne? Nijema ključa, bedaka. In zdaj moramo tukaj biti sama, kot vidite. Sponsor, daj baby cakes. Mene snemaj. Sma sredi narave, dobre, ena smreka je tamo. Bo lahko, gremo zdaj skup. Ta je moj avto. Pusti avto, tu prije. To. Cesta. Ena cesta v celem Zagorju. In zdaj gremo malo na sprehod tukaj dol v naše območje, ki smo ga sami zgradili. Jem baby kekse še samo. Koliko še jih je? Opa, ne. Koliko še jih je? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 7. Kako je že ono? Tu se še gradi. Tu je prišel taki kamni gor, da bo tako ful lepo. Viš, to sem se jaz zgradil, moj brat in moj ata. Tu smo vse mi trije naredili, smo temelje gor sestavili, zavarili. Jaz. Jaz naredil. Jaz naredil. Tu je lep pogled na naravo Zagorja. Tu dolje je pepelka pokopana, veš? Halo. Kaj? Tu dolje je pepelka. Tu dolje nekaj, ja. Gremo pogledat? Ja, kako bom tu zdaj hodil? To ne briga, me hodil bom. To ti mi šunki ne grem. Jaz grem vse posod. Gremo. Zamujaš. To je neko staro železo. Stara drevesa. Tu? Veš, tu lahko greš, tu. Pa vse okoli, pa priješ tu zadaj gor. To so smreke. Male, mlade smreke. Tu sem! Zdaj tu gor. Kam gremo zdaj zvona? Avto prije. Mogoče ovi prije zdaj. Za ključom. Ne, tu dolje. Ne? Traktor neki. Kakorkoli, kam gremo zdaj zvona? Ultimate survival. Zdaj nam vseh baby keksov poješ. Ja vse jem, vete. A do si ti? Vse je človek. 120 kg imam. Tu gor gremo zdaj. Po vse okoli. Čisto vse okoli. Okoli celega sveta. Pol pa priješ tam v garažo. Kaj si najdel? Mister Bruce Lee zvona. Zvona Lee. Gdje? Gdje mravlje. Viš kak? Viš kak nimni vroče? Gdje to stari, kaj pa to? Gdje to? Opa, opa. Bravo, ded. Hvala to? To se ne more dvigniti. To je pri te. Gle pot. Gle kam pot vodi. Minecraft. Wow. Gle to, kako strmo. Živo je malo teže, tako če gledaš, ne? Yes, težko je. Drsi mi, kako to je? Jo. Evo ga, prišli smo tu zadaj. Huh. Viš, kako je strmo. In zdaj smo prišli tu zadaj, za halo. In to je moj avto.
To je moj auto. To je Golf GTD. Moj auto. Samo zdaj je problem, ker not ne moramo iti. Ne, tu hočem priti, pa na gre. O, gled, odprto je. Odprto je, alo. Lahko bi pa še bilo tam. Nocno. O, jebuni. Tn, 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 tn. Moj Golf GTD. To je Golf GTD. 2.0 TD 184 konja, wuuu. In zdaj smo spet tu, ki smo bili prej. In zdaj lahko. In zdaj lahko gremo še. Zdaj lahko gremo še enkrat isti krok, ha? Le, ki smo bili, samo da pokažem. Tu smo začeli. Smo šli dol. Tu. Tam si jih cavo, ne? Tu smo se vstavili, smo gledali nekaj dol. Smo šli dalje. Smo šli dalje. Tu. To je bil drugi postanek. Smo šli desno. Vse tam, po bregu gor in smo prišli tu zadaj. Kjero povezava? Tako sem zdaj posnel. Povezava. Povezava 1, 2, 3. To je bilo to za danes. Hvala lepa in nasvidenje.